make the ground shake. Zabravim si, kako ste kaj? Danes gremo mi na strelišče. Nekako bo zelo fajn. Zanimivo bo, zakaj držim kamero, zato ker če ne bo kamera zletela nekam. In tu nočem zdaj. Tako da nec, vidimo gor. Kle smo in zelo močen pada, res. Vete to. Pada ko pes. Eno si zadel v devetko. Ti motr. Dobro, lahko zalepim. To je štirko. Pa tle na štirko. Eno te špa, da mimo šla. Se sem trimel. Tolo si fajn. To si fajn, Rupi. Gdje obračati kjer, tukaj moš obarjeno, skozi. Zdaj pa sam tukaj primeš pa nazaj. Ej, tukaj narediš, ej. Tukaj, pa imaš prst v zoni. Pa tukaj primeš dve prstom, nazaj pa vlečeš, pa spustiš. Zdaj imaš not metko cel, zdaj jim kamer obračati. Zdaj že nekaj. Prst daš še napolj noter, ko gor daš, noč prej. A from Zena. Še imaš noter? Ne, če lahko prom Zena. Če lahko probo Zena roka. Prosim? Če lahko prom Zena roka. Za menje? Takole Zena roka. Zena roka. Ja lahko. Ti nazaj ostalo je... Ja, konc. Ni več. Samo. Na bojnik ven. Že šele zdajle snimaš. Ne, zdajle šele snimaš. Tebe čakamo, Fili. De, Fili. Fili. Kur, ako tak penzionist, Fila. Dej, kurba, viš kaj že bilo? Tanki so že tle, kurba. Kaj bim tele metki nov nač tanki naredil? Ja, kaj da ne? Če ga v šlob zadineš? Viš kaj naredi noč, če ga mu če stop noč spustiš? Se kar odbija dol, ne? Ne, no. Dej, pa hitro so pa nov videla, ko hitr Fila. Ti pa ne, ne. Na posnetki. Dej, prekin, no. A ti
Prst van. To je spet eno, mam. Ok, zdaj smo končali glih s to prvo rundo strela, ja. No pač, zdaj moram ne skrijeti, tako da. Krpemo. Evo, tlele je. Kak, jaz upam, da ni več ti z enem skrijetam. What? Le to. O, tole pa svetovn skrijet, ej. Tukaj pa fajn. Ok, zdaj sem prišel končno ven iz skrijeta. Ej, moram priznati, le to, od ozun takole zgleda. Skrijet je fajn. Tako da, ja, zdaj, ne vem, ura je že zelo pozen, mogoče bomo že celo končali. Če pa ne, pa upam, da gremo še eno uring rundo. Pač, še kam. Če bo, vam sporočim, če ne, se vidimo v naslednjem oddelki. Zdaj, vam se. Pa zdelo. Zdaj po rovakem modelu, veš kaj, če dal na Facebook. Po rovakem modelu, opa, domal... Se ne mora, če imal eni kamero, sta drugo, se lahko pa jajca čuvah, a se drugo ne mora. Ne se lahko dam tu na Facebook. Ja. Kako imaš to zelo, le, cefa, le, cefa, pa šuki. O, boba, lega. Tele ima ta čist, bio zelo ima ta, no. Vredo? Hvala lepa. In tu zdaj naj ti pove, kako ti je ti? Povemo, no, kako ti je zjela. Aco, tu isto. Si skrivo, če si... Šentjanža je, Aco. Ja, kako un kvadrat meter ima sam 3 sedike. Zjela. On ga tudi sam predela, ja. Vse, tu je 12 kg ima pravš, ne? Ma una. A si stavl? Cel. To je čist, veš kuk je dober, jaz se ga znaš dobro. A sam zdaj pete jaz, trovo hladi. Ok, zdaj update, ne. Zdaj bo konc vsak cajt, štijemo domov, zdaj sem klekar je že tudi konc dneva je tam in me ne bi videlo zun, tako da malo doči je treba imeti. Ja, no, zdaj smo glih jedli. Fajn je bilo, no, cel dan. Tukaj imam par telih znucanih nabojnikov, mislim, par telih znucanih nabojnikov, takelih. Ja. In ja, no, tu. Kaj tako gledaš? Evo in za danes smo končali, bilo je fajn, lužen strelat, ja, zadel sem skoraj vse, sam ne čisto vse v sredino, dve sem skinil v sredino, tu pa nisti tukaj dober,
Ja, ne, nisi dober, slab si, okej? Okay? S kako pištolo si strelil? Z Gorjan. S kako pištolo si pa strelil, povej? Shit. Kuk kaliber? 9. 9 mm, ja, parabelom. Ja, ne, 9 mm. Kva? Parabelom. Ne, parabelom, ne, ti nimaš pojma, kva je to, cigan. Ja. No, dober. Lepo, da ste gledali tisk, ste po mojem vas pa tu ena par, vsaj po naslovi bi ga predvidevo. Tako da se vidimo v naslednjem videu. Adio.